sprehod po avstrijski Radgoni. Slovenci iz Porabja znova na Triglavu. Slikarska kolonija Primož Trubar. Spoštovane gledalke in gledalci, prav lepo pozdravljeni v osrednji informativni oddaji televizije AS v dogodkih, v kateri vam tudi tokrat prinašamo utrinke iz dogajanja v deželi ob Muri. Minuli petek so v Bad Radkersburgu odprli sezono dogodkov Flaniren v prevodu Sprehod 2021, katerega smo se udeležili tudi mi. Dogodek je v minulih letih nosil naslov Flaniren und Radiren. Gre za besedno zvezo, ki opisuje sprehajanje Flaniren in Radiren, ki nakazuje na tradicionalno pijačo Radirer, ki jo je moč naročiti v vsaki gostilni starega dela mesta Bad Radkersburg. Tradicionalne prireditve, ki poteka vsak petek skozi vso poletje, sicer v lanskem letu zaradi epidemije koronavirusa ni bilo moč izpeljati. Letos pa jo ob upoštevanju omejitev izvajajo v nekoliko zmanjšanem obsegu. Flaniren und Radiren je v zadnjih letih bila zelo uspešna prireditev za sam Bad Radkersburg. Kljub temu, da danes poteka samo Flaniren, smo veseli, da smo lahko s to prireditvijo ponovno začeli. Saj je zelo pomembno, da imamo po teh hudih časih, ki smo jih preživeli v zadnjem času, spet možnost priti skupaj, se podružiti, poveseliti, uživati v središču našega mesta in v poletju. S prireditvijo Flaniren und Radiren so prvotno želeli podpreti številne lokalne ponudnike, ki so jim na ta način dali priložnost, da se na stojnicah predstavijo širši javnosti s svojimi produkti in izdelki. Kljub nekoliko okrnjeni verziji tradicionalnega dogodka, pa se bo tudi letos vsak petek od 18. naprej cesta, ki vodi v idilično staromestno jedro avstrijske Radgone, zaprla za ves promet in spremenila v sprehajališče, ki vodi do zanimivih stojnic. Na eni izmed teh se je v petek predstavila tudi televizija AS s projektom Mura Raba Tour. Trgovine v mestu so na ta dan odprte do 21. ure. K obisku pa vas vabi tudi gastronomska ponudba, ki je res zelo raznolika. Imamo tudi otroški program in pa nekaj izbranih stojnic, saj je zaradi koronavirusa ta del nekoliko omejen. Kljub temu pa imamo, tako kot vsa minula leta, 6 glasbenih postaj z živo glasbo, ki zabavajo vse obiskovalce prireditve. Do 27. avgusta se bodo odvile še 4 prireditve Flaniren. Vsak petek bo dogodek potekal pod določenim sloganom. Temu primerno pa se oblečajo tudi obiskovalci. Naprimer, 13. avgusta bo Bela noč. To je tradicionalno dogodek, ki se ga kar 90% ljudi udeleži oblečenih v belo, kar izgleda res super. Današnji moto pa je poletno počutje, kot odprtje tega dogodka in tako bo tudi vsak petek nadalje prinesel nekaj prav posebnega. V zadnjih 7 letih je prireditev Flaniren und Radiren zelo pridobila na priljubljenosti in postala pravi magnet za tisoče obiskovalcev od blizu in daleč. Ta dogodek mi je zelo všeč in mislim, da je všeč tudi vsem, ki dopustujejo v Bad Radkersburgu, saj se tako v poletnih mesecih nekaj dogaja. Imamo glasbo na ulicah in dobro hrano, ljudje se imamo priložnost podružiti in ravno zato se zelo rad udeležim te prireditve. Fajn je, enostavno sproščeno, ne? Vkolikor se vam je prva prireditev izmuznila, ste prav prisrčno vabljeni na sprehod oziroma Flaniren, katerega od naslednjih petkov. 6. avgusta, ko bo tema Festa Rosa, 13. ko sledi Bela noč, 20. ko bo rdeča nit Jeans On in 27. avgusta, ko bo središče avstrijske Radgone v znamenju vina in narodnih noš. Porabski Slovenci so se tudi letos odpravili na pohod od Malega Triglava v Andovcih do Triglava v Slovenskih Alpah. Že 8. pohoda se je udeležilo 15 pohodnikov. Triglav je za pripadnike slovenske narodnosti ne le najvišji slovenski vrh, temveč tudi simbol slovenstva, ki porabske Slovence povezuje z matično domovino.
Organizator pohoda in spona na Triglav, ki letos poteka že osmič, je Porabsko-kulturno in turistično društvo Andovci, soorganizatorji Državno slovensko samoupravo, Zvezo Slovencev na Madžarskem in Madžarskim narodnostnim skladom Betlen Gabor. Samo eden od ciljev je priti na vrh Triglava, kar je izpostavil Karel Holec, predsednik Porabskega kulturnega in turističnega društva Andovci in predsednik Državne slovenske samouprave. Cilj je to, naj s tem se tudi lahko okrepi identiteta. Večina je tako mešano, to je vsako leto je drugače. Lani so bili bolj mladi, zdaj oni imajo manj časa, ker za volo službe niso imeli dopusti, eni so pa šli že na izlet in zaradi tega. Zdaj so tako mešano, tisto bolj srednja generacija, tisti, kateri so se pridružili nam. Ja, to moramo vedeti, ker to ni lahka ta pot, to cel teden na poti biti je težko, ampak takrat, da smo začeli, smo že znali, če smo začeli, pa moramo to delati vsako leto kot Slovenci, kad idemo na Triglav. Zdaj je pa še bolj aktualno, svetimo 30. obletnico samostojnosti in neodvisnosti Slovenije, tako reči že simbol, Triglav je simbol slovenstva, združuje vse Slovence, tako mi, porabski Slovenci, tudi se združujemo, pa gremo na Triglav. Mislim, ka mi, tisti, kateri hodimo, smo že bili večkrat na vrhu, ka smo pravi Slovenci, cilj je to, čim več Slovencov pride ta na Triglav ali Čečine, do Kredarica pridejo že, po mojem, super. To se je začelo 10 let nazaj, že takrat, da smo tisti kamen, tisto skalo pripeljali v Porabje in smo ga postavili kot simbol slovenstva. Tam se je nikaj že začelo. Res tisti mali kamen združuje tista porabska slovenca. Od malega kamnata pa že Triglav, veliki Triglav potegna. Imamo planika vsako leto in čim več in vsih dar novi tisti bi prišli zraven še, kateri niso še bili na Triglavu. Cilj je to, da pridemo do vrha, ampak lahko povem resno, ker cilj je ne to. Cilj je to, da pride vsak nazaj zdravi, čim zdaj da gre, drugo leto da probo še enkrat ali še po tistim, tako važno je, ker zdravo pridemo nazaj. Pot v dolžini približno 250 km od malega Triglava v Andovcih do Pokljuke in končnega vzpona na Triglav so pričeli 25. julija, na vrhu Čaka pa so se povzpeli 31. julija. Postanke so imeli v Gornji Radgoni, Orehovi vasi, Vojniku, Motniku, Kranju in Pokljuki. Karel Holec pred začetkom pohoda drugega dne v Gornji Radgoni. Letos nas je 15, večina je tisti, kateri so bili, ampak imamo vsako leto nove člane, kateri pridajo, imajo voljo, da bi prišli do Triglava ali do celek do vrha. Na dan moramo prehoditi 40 km. To je težko, to ni samo fizično, tudi psihično zmantra človeka. Gremo 6 dni in to je dosta, to so nabarejo kilometri, tako lahko povem, da to je težka pot, zelo, zelo težka, ampak mi kot zavedni porabski Slovenci smo hoteli pokazati, kaj smo, živijo Slovenci tam na Mačarskem, tam pri Rabi, tam kot porabski Slovenci in vsako leto, zdaj že 8. Naredimo to težko, težko pot od Izandovec, od malega Triglava na Triglav. Prehojena pot s sponom na Triglav nosi simbolni pomen, saj se preko tega krepi nacionalna samozavest Slovencev v Porabju. Ravno utrjevanje slovenstva pa je ena ključnih nalog Zveze Slovencev na Madžarskem in Državne slovenske samouprave. V galeriji Murska Sobota je na ogled postavljen izbor del slikarske kolonije Primož Trubar. Predstavljenih je 58 del 47 likovnih umetnikov v prerezu 26 let. Slikarska kolonija Primož Trubar Moravske Toplice že od leta 1995, kamor segajo začetki kolonije, zajema pomemben del programa Slovenskega protestantskega društva Primož Trubar podružnice Murska Sobota. Likovna kolonija se vsako leto v septembru odvija v občini Moravske Toplice, ima mednarodne razsežnosti, ter so se je v 26 letih udeležili številni likovni umetniki, ki so svojo kreativnostjo prek Murski krajini dodali pomemben prispevek na področju likovne umetnosti. Skozi razstavo nas je popeljala Irma Brodnjak-Firbas, kustodinja Galerije Murska Sobota.
Če razstava, ki trenutno gosti v galeriji Murska Sobota, res prikazuje en presek, en izbor del, ki so nastajala zdaj v 26 letih na slikarski koloniji Primož Trubar v Moravskih Toplicah. To je likovna kolonija z bogato tradicijo, torej že od leta 1995 poteka v organizaciji Slovenskega protestantskega društva Primož Trubar, podružnica Murska Sobota, pri organizaciji pa seveda ključno pomaga še Slovenska evangeličanska cerkev in občina Moravske Toplice, ki je tudi ena od ustanoviteljic galerije Murska Sobota. To ne smemo, bi rekla, pozabiti. Ne? Zato smo z veseljem jim odstopili prostor, da tukaj razstavijo en izbor del, namreč bogata zapuščina likovna se nabrala v teh letih. Namreč ta kolonija poteka vsako leto septembra in na njo povabijo številne likovne umetnike različnih generacij, od mlajših do starejših. Na razstavi so tudi dela žal že pokojnih umetnikov. Gre pa za res bogato likovno dediščino, ki je, na katero lahko gledamo tudi kot na kulturni kapital, ki ima velik potencial za, tudi za kulturni turizem in tako naprej. Kot rečeno, naša galerija je premajhna, da bi pokazali vsa dela, ki so nastala v teh 26 letih, tako da gre samo za izbor, ki ga je naredil novi umetniški vodja kolonije, akademski slikar Igor Bamfi. Pri organizaciji razstave pa sta seveda tvorno sodelovala še dr. Klaudija Seder, ona je predstavnica Slovenskega protestantskega društva, podružnica Murska Sobota in pa sopotnik, dolgoletni sopotnik likovne kolonije magister Franco Bal, ki je vsako leto likovno kolonijo oziroma dela na njej, ki so nastala, pospremil z spremnimi besedili. Tako da gre za umetnostnega zgodovinara, ki morda še res najboljše sledi in pozna to likovno kolonijo, za kar smo seveda torej vsem trem naštetim, tako dr. Klaudij Sedar kot Igorjo Bamfijo in pa magistru Franco Balu zelo hvaležni, da je nastala ta razstava. Torej, presek del, ki so nastala v vseh teh letih, na balkonu galerije pa vidimo dela nastala na lanskoletni koloniji, 26. za povrstjo, torej letos nas čaka že 27. povrsti in gre res za pomemben doprinos k kulturni dediščini tega prostora, namreč vsa ta dela, ki nastajajo tukaj, tudi ostanejo tukaj. Likovna kolonija je gostila tudi umetnike iz tujine, ki so skupaj z našimi imeli kar veliko svobode pri ustvarjanju tako glede forme kot tehnike. Likovna kolonija je z leti dobivala tudi vse bolj mednarodni značaj, tako da so tudi iz tujine umetnike povabili. Je pa, niso se pa nikoli omejevali ne s tematiko, ne z likovno tehniko, tako da prvenstveno sicer likovna kolonija je slikarske narave, ampak so povabili naprimer tudi fotografa Tihomirja Pinterja, ne? Tako da so si dopuščali to svobodo, niso se preveč vezali na sam slikarski medij. Ja, približno teden dni traja ta kolonija vsako leto in nekje od 5 do 8, včasih so tudi več umetnikov povabili. Ne? Zdaj se tudi ta sredstva malce krčijo, tako da so malo omejili. Lansko leto so naprimer se omejili precej številčno tudi zaradi COVID-a in je tudi ni bilo te družabne komponente, ki spremlja likovno kolonijo tako v ospredju, ne, ker so delali umetniki vsak za sebe, brez neke interakcije. Upam, da se bo letos to malo spremenilo, da bo spet na stare tirnice prišla ta likovni utrip, no, ob kolonije. Likovna kolonija seveda poživi lokalno dogajanje, umetniki se srečujejo tudi z domačini, tudi k nam zavijajo Mursko Soboto, se potepajo po Prekmorju in pustijo, da jih Prekmorje navdihne pri njihovem ustvarjanju. To je tudi zelo simpatična komponenta te likovne kolonije. Kako je z letošnjo 27. likovno kolonijo, nam je prav tako zaupala Irma Brodnjak-Firbas. Nič nam niso zaupali umetniški vodja, nov umetniški vodja, akademski slikar Igor Bamfi, ki je nasledil Nikolaja Bera. Še nam ni izdal tega podatka, verjetno še čaka tudi na malo na situacijo, kako bo z pandemijo, če se bo potrebno tudi kaj prilagoditi, omejiti, ne vemo še podatka.
Razstava je na ogled do 20. avgusta, tako da je še čas, da si pridete pogledati to razstavo ali samostojno ali v skupini. Seveda so dobrodošle najave, če gre za skupine, vam bomo z veseljem pripravili vodstvo po razstavi. V sklopu te razstave oziroma dodatno k tej razstavi omogočamo še mimoidočim ogled razstave v izložbi. Gre za v galerijski izložbi na dvorišni strani galerije imamo možnost razstaviti likovne izdelke otrok mladine iz lokalnega okolja. Pri teh razstavah sodelujemo z vrtci, osnovnimi šolami, srednjimi šolami in tokrat je razstava izdelkov učencev osnovne šole 2 iz Murske Sobote, ki so poustvarjali na eno izmed naših preteklih razstav, zelo odmevno razstavo osamljenosti v jubilejnem letu 2019. Razstava bo na ogled po poletnem odpiralnem času galerije in sicer od ponedeljka do petka med 8 in 15 uro, v soboto pa od 9 do 12 smo odprti. Nekako smo se prilagodili seveda situaciji z zvezi s to pandemijo in nimamo organiziranih javnih vodstev v sklopu razstave, imamo pa pripravljene, bi rekla, takšne delovne liste ali pa ene usmerjevalnike, kako gledati nek izbor teh umetnin na razstavi. Tako spodbujamo različne starosti naših obiskovalcev opazovati umetnine, ponudimo jim tudi kakšne informacije iz ozadja nastajanja umetnine ali pa o umetniku. Skratka, gre za zelo, bi rekla, take dinamične. Vsak si vzame po želji in sledi tempo nalog, ki so jim dane ali pa povsem samostojnosti ogleduje razstavo čisto po želji. Tudi obisk galerije je lahko poletno počitniško razvedrilo. Vzemite si čas in obiščite galerijo Murska Sobota, kjer se boste ob prijetnih temperaturah mirno nagledali lepih stvari ter spoznali kaj novega z področja likovne umetnosti. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala, da ste nas spremljali. Do prihodnje oddaje vse dobro. Nasvidenje.